Best for soil, kompost, prednosti in slabosti. Halo. Pozdravljeni, ime mi je Alfred Grant. Ta Best for Soil video vam bo predstavil prednosti uporabe komposta, krati pa vas bo opozoril na nekatere vidike, ki jih morate upoštevati, bodi si pri proizvodnji, bodi si pri raztrosu komposta na vaše njive in v rastlinjake. Na koncu videa boste dobili še nekaj dodatnih informacij o teh temah. Vabim vas, da si ogledate še ostale videe Best for Soil o kompostu in drugih temah o zdravju tal. Kompost je produkt, ki nastane v procesu, kjer mikrobi v anaerobnem okolju razgradijo organsko snov. Proizvajamo lahko mnogo različnih vrst komposta z različnimi lastnostmi, odvisno od metode, obsega, intenzivnosti in vložnega materiala kompostiranja. Čeprav ima kompost širok nabor pozitivnih lastnosti, odvisno od vložnega organskega materiala, pogojev v proizvodnji in skladišču, ter od upravnih in zakonskih omejitev, je potrebno upoštevati prednosti in slabosti uporabe in proizvodnje komposta. Visoka vsebnost organskega materiala je ena izmed glavnih koristi komposta. Vsebuje širok nabor mikrobov, poveča sposobnost tal, da zadržujejo vlago, skladišči ogljik in zagotavlja vsebnost humusnih snovi. Tekom nadaljnje razgradnje s pomočjo mikrobov pa le-tem nudi potrebno hrano in rastlinam postopoma zagotavlja hranila. Organski material obenem poveča stabilnost agregatov v tleh in tako poveča sposobnost prepuščanja vode. Kompost zagotavlja široko mikrobsko raznovrstnost. Te bakterije, glive in praživali v tleh upravljajo več nalog. Delujejo kot most med rastlinskimi koreninami in minerali v tleh, aktivirajo hranila in oblikujejo skupke prsti. Pomembno vlogo imajo tudi pri eni najbolj pomembnih lastnosti, ki jih kompost ima. Zatiranju bolezni v tleh. Bolezni tal predstavljajo veliko grožnjo za kmetovalce in predelovalce in kompost lahko igra pomembno vlogo pri zatiranju teh bolezni, zahvaljujoč biološkim, kemičnim in fizikalnim lastnostim komposta. Ti trije dejavniki so medsebojno povezani in kompost ima posreden ali neposreden vpliv na bolezni tal. Neposredni učinki so mikrobiološka tekma za hranila, humusne snovi, strupeni hlapi ali zajedalstvo. Posredni učinki komposta so zdrava rast rastlin, zmanjšanje stresa v rastlinah, povečana odpornost in izboljšana struktura tal. V splošnem pa kompost ni namenjen zaščiti rastlin, lahko pa zelo pripomore k zmanjševanju negativnih učinkov bolezni tal. Dodaten pozitiven učinek dodajanja komposta je dostopnost hranil. Odvisno od temperature zemlje in stopnje vlažnosti, sta sproščanje hranil kot posledica razgradnje organskih snovi in aktivacije mineralnih hranil vezanih v tleh, dodatna dejavnika, ki pozitivno učinkujeta na zagotavljanje hranil rastlinam. Vsi pozitivni učinki dodajanja komposta pomenijo bolj odporna tla. Vplivi izrednih vremenskih razmer, obdelovanje zemlje in uporaba pesticidov imajo tako manj negativnih vplivov na tla in posledično na rastline. Vsi ti pozitivni učinki komposta pa prinašajo nekatere izzive. Prvi je dostopnost komposta v zadostnih količinah in hkrati primerna kvaliteta komposta na določenem območju. Zato je ključno, da ima kompost, ki ga izberete, preverjene pozitivne učinkovine, ki jih potrdi zunanji ali notranji nadzor kakovosti.
Nujne analize, ki jih moramo opraviti pri kompostu, so vezane na fizikalne lastnosti, kot so pH, električna prevodnost in nivo slanosti. S kemičnimi analizami pa preverjamo vsebnost hranil in tudi vsebnost težkih kovin, kar je nujno posebej takrat, ko ni povsem jasno, kateri izvor organskega materiala je bil uporabljen v proizvodnji. Najbolj pomembne analize preverjajo prisotnost mikrobov in patogenih snovi. Testi mikrobske raznovrstnosti in ali za funkcionalne skupine mikrobov postajajo vse bolj izpostavljeni, posebej, če razmišljamo o proizvodnji kompostnega čaja. Pregled kompostnega kupa po dežju nam lahko da jasno sliko o tem, koliko stekla, plastike, kovine ali drugih vključkov je prisotnih v kompostu, če tudi vseh delcev mikroplastike ne zaznamo s prostim očesom. Še eden izmed izzivov, ki jih kompost prinaša, je ta, da je kompost težak in neroden za transport, manipulacijo in proizvodno, kar pomeni potrebo po težki mehanizaciji za raztros komposta na polju. Kompost prinaša širok spekter koristi za zdravje in mnogo funkcij tal, ampak kot vedno, moramo prej natančno premisliti in načrtovati, da bomo deležni vseh koristi in bomo kar najbolj zmanjšali težave. Če želite več informacij o kompostu, vabljeni, da obiščete spletno stran Path for Soil, kjer so na voljo dodatni viri.